vodni mož. Ne, imam eno drugač tako, ne, zdaj zadnjič sem kaže, zdaj v šolah, ker nastopam po šolah, ne. Potem, ker povem tole, ne, ne, imam tako zgodbo, ne, večinoma je resnična, ne, mislim, skor toliko kot tvoja, ne. Namreč, dejansko sem razmišljal, kaj za eno pesem o otrokih, mislim, za otroke bi napisal, o čem bi jo napisal in je bil radio prežgan, ne, in jaz sploh nisem radio poslušal, jaz sem tisto svoje razmišljal, ne. In kar nekrat, ker so bila obvestila, se mi je zazdel, da so pri obvestilih rekli, ne, ob Gravževem dnevu bo ob 10 gnojeva maša. No, jaz sem, potem pač nisem mogel radija nazaj zavrteti, ne, da bi zvedel, kaj so zares rekli, ne, sem pa to pesem napisal, ne. Ob Gravževem dnevu bo ob 10 gnojeva maša, po njej tekma v riganju in sploh, kdo se gnusnejše obnaša. Ob poldne bo frcanje smrkljev v tarčo, potem bo počitek, ob 2 bomo videli, kdo zna pripraviti bolj odvraten napitek, ob 3 bo umetnostno valjanje v blatu, čemur sledi, ob 4 na bližnjem smetišču iskanje najgrših smeti, ob 5 bomo ocenjevali najbolj bebave poglede, ob 6 bo slovesen izbor najbolj svinske besede, ob 7 bo požrtija, med njo bo tekma v bruhanju v daljavi, ne zamudite, pridite vsi ob Gravževem dnevu v ostudno dobravo. Malo sem se zmotil, bo tekma v bruhanju v daljavo, ne zamudite, pridite vsi ob Gravževem dnevu v ostudno dobravo. No in zaradi tega imam jaz zdaj oznako pri teh strokovnjakih, tako kot ti, ne, da si najboljši, kadar ja. si zares resen, ne? Ti pa no, jaz estetika grdega, ne, ne. Ja. Estetika grdega, no in potem se blazno trudim lepe pisati, ampak se me, ne, tako da jaz imam pa to. Ne, ja, no, in recimo potem povem, ponavadi po tejle Gravžev dan, rečem, no, potem pa zdaj se pa trudim pa eno lepo povedati, ne, in to je pa res, to je pa največji cuker, to sem pa jaz tudi tako, ne, sem pa v 15 minutah enkrat napisal z biciklom iz Dravelj do društva pisateljev, ker sem moral na hitro za Cicibana, so rekli eno kratko pesemco, ne, o povodnih možeh, ker nam je ena stran ostala, jaz sem napisal eno zgodbo, ki šla na 3 strani, zdaj imamo pa še eno stran, pa bila ena pesemca. In sem jaz, no, takole sestavil, ki je pa res največji cuker, ampak in čist nič ni smešna. Nekoč je nek povodni mož prišel pogledat Portorož, kjer ga iz morja videla, je lepa morska deklica. Pri priči sta se zaljubila in za poroko odločila, ter se šele potem vprašala, kje bosta skupaj stanovala, ker ona ni hotela z njim in on do morskih neglobin, živita zdaj tam, kjer se steka v slano morje sladka reka. Tam nekje pri Jošku Tujorasu, skratka. No, ampak to mene zelo lepo zmeri, ker zdaj vi niste bili tako, ne, ampak ko tam za tamale, ne, v osnovni šoli, one temečkane punčke, takrat gledam se tako, rukajo, tako, ne, čist, ne, fant je tako, ne, zdaj, kar nekrat prej je tako v redu bilo, ne, zdaj pa teži, ne, punčke so pa čist navdušene, no. Se bom potem še uno Urško, ki je tudi Urška, no, bomo, ne, z Urško zaključili, ne, ampak drugače pa poleg te ostudne dobrave, kjer se tekmuje za ta Gravževo branjeno značko, ne. Mim grede, enkrat sem v Mariboru, v knjižnici v Mariboru, sem nastopal, ne, tako popoldne za otroke, in pač, ker otroci, ker morajo starši pripeljati otroke, potem naredijo reklamo, ne, da kdo kaj pripelje. In jaz nisem vedel, ne, da so to reklamirali, da bo tam tekmovanje za Gravžev dan. In jaz zaključem vse, bla, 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 meni se je zdelo super, čist zabavno je bilo, zadovoljni so bili, ampak so bili vsi tako, nekaj je manjkalo, ne. Sem rekel, kaj pa je narobe? So rekel, ja, cel dan se je učila rigati, zdaj pa nič. Ne? No in potem so vsi, ki so se naučili rigati, tisti majhni otroci, zato da so potem vsi zarigali. No, bruhal niso, bruhal ni noben udaljavo, ne, no, in potem so dobili nekšne bombončke, no. Ampak sicer, no, je pa poleg te ostudne dobrave, kjer se to tekmovanje originalno odvija, je pa državna meja in se pa začne popolnoma druga država in sicer Šamponija, ne. V državi Šamponiji pa nič ne počivajo, če ne pospravljajo, pa kaj pomivajo, sesajo preproge in brišajo prah, ker vsake najmanjše smeti jih je strah.
le viruse vidijo v vodi in zraku in smrtne bacile na vsakem koraku. Če srečajo muco, ljubko žival, jim da ni razkužena, grozno je žal. Po vsakem dotiku umivajo roke, poljubit bojijo se lastne otroke in jejo le to, kar je čisto čisto, od naravnih plodov jim je vedno slabo. In ker med šamponci vlada pravilo, da vse je umazano, kar ni čistilo, sebi se gnusijo in včasih umrejo, ker preveliko čistila pojejo. No, to je taka šamponska, je pa še dost ljubljansko posebnost, ne, o Urški in povodnem možu. Najprej blazalka, ne, najprej blazalka pri Prešerno, ne. Potem je pa ratala Urška in gre takole. Ne? Najprej je moto, moto je v postranih, v postranih črkah in ga je treba postrani čitati in recitirati. Ne? Res hudo je, če prelep si za ta povprečen svet. Ko je v mestu veselica, nasmejana so vsa lica. Godba menja se nenehno, polka, rock'n'roll in tehno. Vse se plete, vse se zvija, vse bolj raste euforija, moški, ženske, stari, mladi, vsi se imajo strašno radi. V celem mestu eno samo, bitje izgleda kot bolano. To je Urška lepotica, ki prav kislega je lica. Bolj ko gleda te ljudi, bolj je jasno, da ga ni tipa, ki bi bil dost lep, da bi šla se z njim vrtet. In ko se o polnoči, vse še kar brez nje vrti, grabit jo začne obup, kar zasliši čuden hrup. Vse glasneje in vse bliže, da preupije mile viže, ko iz temnega obzorja ustane bleda luč motorja. Luč počasi, kot da išče, tava tja, kjer je plesišče. Spremlja pa jo takšen zvok, da vse pade godcem z rok, saj rohni in ropota, kot iz drugega sveta, dokler končno ne ustavi, se ob Urškini postavi. Urško, ko ob njej parkira, kar potrese od nemira, hrup pa utihne, luč se utrne in iz silhuete črne ustane tip visok, visok, koščen, lep kot kakšen maneken, ko pa še čelado sname, zdi se, da je iz reklame. Urška srepo buli van, kot bi bil pred njo ekran, tip preče. Živjo mala, a bi mečken zaplesala? In ker godba kar molči, tipček jezno zakriči. No kaj je, bend? A boži kaj? Eno hitro zaigrej! Končno mene vreden tip, dahne Urška in čez hip, vsa v ljubezni zagori, da ji plamen iz oči švigne s tako energijo, da prisotni onemijo, češ kako je to mogoče, da ni tipu v ksiht nič vroče. Bend pa kakor nor zašpila, da so v ognju vsa glasbila. Saksofoni zažarijo, iskre od činel letijo in dim vije se iz kitar, da se zdi, da je požar, ko se lepi par teles zapodi v divji ples. Urška se v ekstazi meče, da si skoraj zlomi pleče, tip pa tudi ni od muh, krepak je, čeprav je suh. In obvlada rock'n'roll, Urško gor dol, na okol suče, bog ga nima rad kot najboljši akrobat. In ker ve, da tip je pravi, Urška nikdar se ne ustavi, vse dokler ne pride ura, ko je končno konec žura. Takrat reče Urška zala, strašno dobro sva plesala, skoraj več ne čutim nog, daj, zapeli me en krok. Tipček najprej hladno plune, veliko žvečilne gume, ter za kurbla stisne plin, Urška, ki sedi za njim, pa ljubeče se oklene, hladne, črne in koščene, so plesavčeve postave in že planeta udaljave. A že popoldne se razve, da kjer most čez Savo gre, neurejene so bankine in asfaltne izbokline, ter pretirana hitrost, bili vzrok, da je zgrešil most. Izvlekli so motor iz reke, od dni od dveh pa niti obleke. Da? In to,